Oddaja Odnosi so zakon. Dobar dan in dobrodošli v oddaji Odnosi so zakon, v kateri danes ponovno gostim dr. Draga Jerebica. Drago, pozdravljen. Dobar dan, hvala Dobar dan. Za povabilo. Zakonski terapeut, profesor na teološki fakulteti, docent. Ja. Docent, tako. Dobrodošel. Hvala. Kako si, drago, v tem poletnem času? Po eni strani tako malo bolj umirjeno, ker je konec šolskega leta. Hkrati pa človek že malo snuje, razmišlja za novo šolsko leto na študijskem področju. Potem pa tudi snujem morda en format terapevtskega dela sparje. Ne? In okay. Tako zato bi tudi čez poletje malo temu se posvetil, a ne, tako malo, vse to so ideje, ki jih že tle časa premišljujem, ampak tako da iz tega naslova je ustvarjalno, pa podajanje v neke rahlo, še ne povsem poznane vode. Vode. Ja. Fajn. Pa dejva, bova absolutno šla na to temo, ampak dejva za začetek res ostati pri vodah. Ne? Pač... A, okay. Poletje, osvežitev, voda, tako. Jaz sem pa zanič videl na tvojem osebnem Facebook profilu, ne, da ste šli na jadranje in da si, mislim, da kar navdušen jadralec. Tako izgleda, tako vedno izgleda na družabnih omrežjih, pač izgleda lepo, ne? Jaz sem bolj navdušen jadralec kot vešč. Okay, okay. V bistvu to, kar si ti videl, je verjetno bilo, ženo so se šla za par dni učiti jadrat, tako, ker je, zdaj jadrat ni problema, ne, problem, mislim, tisto se hitro naučiš, ampak da pa sam sparkiraš barko v kakšnem zelo prometnem pristanišču, je pa lahko kar zelo gaje, ne. Ja, ja. In v bistvu so se šla k enemu gospodu in smo potem par dni pač se to učile, ne, tako da. Super. Pa je bila fajna izkušnja in mi je rekla žena, da mi zaupa, da bi si upala iti s teboj. Ja, se je ona tudi zelo v redu, ampak pravi, bi ti že čisto zaupala, da bi ti to sparkiral. Se niko, no, hvala, ješ sam sebi še nečisto. Ok, jaz imam dobrega prijatelja, ki je zdaj prvič pelo družino. Ja. In je rekel, tako po treh dneh sem si prvo pivo upal privoščiti, ker imaš vendarle rešpekt. Ne, to je... Je treba imeti. To je treba imeti silen rešpekt. Jaz se spomnim, ko smo šli prvič jadrat pred leti. Jaz sem pač zjutraj vstal, jaz sem ekipo sestavljal, pa malo sem za hrano, jaz skrbil pa tako pač. In sem zjutraj vstal in sta dva kolega povedala, ne, da je bila noč kar zanimiva, ne. Da sta šla po noči vodo prevezovati, ker se je burja, mislim, ker se je en vihar naredil in zdaj, če bi tako bili zvezani, kot smo se zvečer zvezali, bi bili zdaj v skalah, a ne. In jaz smo rekli, sem rekel samo hvala lepa, ne, in takrat sem videl, ok, to ni hec, ne, je kar fajn, da tisti, ki je odgovoren. Je zelo odgovoren. ja, pa tudi tistega res treba čuvati, pa cent, ker tisti ima po moje včasih malo manj od jadranja kot ostali. Ne. Ja, zanimivo. Ker je, to je le ena taka ogromna reč, ki jo je, in zdaj, ne, na cesti ti sam volan obrneš, je takoj odziv, ne. V vodi je pa to veliko nekih drugih še elementov, ki vplivajo na to, kako se to... In pač ti rabiš toliko pa toliko kilometrirne, toliko pa toliko izkušen, da ti postaneš veš tega. Ne? Zdaj pa gledaj, tle smo na celini, ne, pomeni, da nisi vsak dan. Da nisi vsak dan v stiku s tem elementom. Tam pa tudi nisi s tem gor zrasel. Ja. To je tako kot če... Ne, in pol te občutke, da počasi pridobiš in... To je tako, kot če začneš odrasel motor voziti, tudi tam rabiš neke občutke, da se možgani navadijo. Ne? Všeč mi je to, ker je ta nesamoumevnost, ne? Ki pa je danes je toliko. Ne? Se pravi, imamo kar občutek, da boš nekam kamorkoli pač prišel, ne? Prišel, videl, zmagal. Ne? Tle tega ni tok. Ne? In, Se to je umetnost, veš? Se to je na različnih področjih. Ja. Ali je, veš, rad bi bil žarmojster,
rad bi bil vrhunski, ne vem, kaj je to, nek športnik. Kolesar? Ja. Če kdo pride, da bi ti zagrozil, bi ga rad znal dobro pretepst, ne? Ja, potem... Z ženo bi rad dobro obranil, ja, veš, ja. Mislim se. In mi je bilo zanimivo enkrat poslušati intervju pred leti ena, mislim, da je bila ona šefica Siemensa in je rekla, so jo v Sloveniji spraševali, ne, te multinacionalke je bila šefica, kaj ste se naučili, pravi, mogoče najbolj grenko spoznanje na tej izvršilni funkciji je, da ne moreš biti hkrati vrhunska menedžerka, vrhunska mama, vrhunska žena, vrhunska športnica, vrhunska kuharica. To mi je bilo in ta umetnost prijeti neke omejitve in si pol moraš ene prioritete v življenju izbrati. Kje pa želim morda največ energije potrošiti, kje ne želim zamočiti, a jaz če upam pri zrezkih zamočiti, v redu. Mm-hmm. Ampak na tem področju pa ne želim zamočiti. Bravo. Tako, to se mi zdi in sprejeti v življenju limite, omejitve. Ne moreš vsega. Ja. Zato tudi, veš, če ti nekdo govori, vse je mogoče, sam, če si ti to zamisliš, do neke mere je ta motivacija v redu, od neke mere naprej je pa to ful pritisk, pa ful, kako bi rekli, vzbujanje občutkov, projiciranje nekih občutkov, nevrednosti, sramotenja, ker če ti ne uspe, aha, ok, nisem še dovolj dober. Malo me to skrbi danes pri teh mladih youtuberih, veš, ja, imaš kakšne, recimo, veliko teh ljudi vplivnežev, ki na naše mlade vplivajo, ajde, recimo, da smo mi mimo, pa tudi se nas prijmejo te ideje, ne? Kaj vse bi lahko bil in moral biti, a veš, fitness, lepo zgledamo, denarja dovolj, to, ono, tretje, ne? Sam, če pogledaš tega človeka mečken bolj, ja, kaj pa vem, mislim, se lahko res samo s temi stvarmi ukvarja, nima familije, nima otrok, nima onega, tretjega, petega, kar imamo sicer normalni smrtniki, bom rekel, no, in se projicira res napačno tisno. Tako. Glejte, sej, jaz, če je zdaj nekdo hodil fitness. Ne. To je super. Fajn, pomeni, verjetno ni na drogah. Ja. A ne? Vse to. Če je te, ampak v tem smislu, super je imeti na eni strani cilje, se pravi, da ne gre človek neko črnogledost, to. Hkrati pa to ravnovesje iskati, fajn je imeti cilje, hkrati pa tudi sprejeti, da pač sej verjetno vsega ne boš to dosegal. To nepopolnost sprejeme, to. Iz fizike sem se naučil, iz srednje šole, ali pa mogoče celo z osnovne šole, veš, prosti pad. Ti kamen, hočeš nekam zadeti neko točko. Ti moraš kamen vreč više od tiste točke, ker proti koncu bo kamen šel dol. Se pravi, če ti hočeš, če hočeš ti na faksu dobiti 9, ti se moraš naučiti za 10. Ker še vedno obstaja možnost, da če ti gradiš hišo, obnavljaš stanovanje, v 4 mesecih bo obnovljena neka reč. Ajde, realno je, da bo v 6. A ne, in je pomeni, a znaš to ravnovesje ali pa to neko predvidevanje, pa se nekak spoprijateljic, nekak pomiriti sam sabo, da so omejitve, ne. Da tudi svoje pričakovanje uskladiš, ne, s tem pač in da ne se pretirano stresiraš zaradi tistih dodatnih, recimo, 2 mesecev pri obnovi ali pa karkoli, ne. Tukaj se mi zdi, da je en tak ful pomemben vidik, ki zelo vpliva tudi na današnje odnose, no. Res, ker smo toliko z razno raznimi idealizacijami obremenjeni, pa to, recimo, konkretno pri krščanskih zakoncih, tudi v primeru duhovnosti, recimo, ne. Neka idealna, kaj vse bi morali odkljukati v dnevu ali kakorkoli, ali pa recimo zdaj, ko imamo mi preko 500 parov v temu izzivu, zakaj zakon, ne. Ja, ful dobro, ne, dnevno delajo pari, ampak recimo, kjer je ta svoboda, da pač vzameš tisto, kar je v redu, in vsak dan nekaj malega narediš za zakon, je to odlično. Ko pa pride tisti pridni slovenski moraš zraven, a ne? Da pa je treba pa očist vse točno tako, pa jaz sem, kaj pa ti, ko nisi tlele zraven, a veš, v tem smislu, tukaj se mi zdi pa ta strup, no. Plus zraven, evo, social media anxiety, recimo, ki se pridružuje pa kot sodobni fenomen, ne. Tako. Čist intermezzo, zdaj 2 dni nazaj,
je imel naš župnik v Žalcu srebrno mašo in smo potem še imeli eno tako praznovanje. In en par je tam zelo, zelo, zelo pohvalil ta izziv. A res? Pravi, da v določenih temah ne, se morda kdaj ne bi pogovarjali določene stvari, pa pravi, sej to pa sva že, pa tako, in v bistvu sta bila zelo navdušena na tem. Okay. Tako da to je ena stvar. Hvala. To, kar se pa tiče, ta moraš, ne, to je zelo, nevarnost je, če potem zanemariš pristnost pa avtentičnost. Ne? Mm-hmm. Ker moraš je dosti krat so to neka zunanja pravila, zunanji okviri. Kar je čist fajn, da so. Ampak ne smejo pa ta zunanja pravila biti nasprotnik pristnosti pa avtentičnosti. Ne? Ker recimo primer, fajn je, da mi do začer zmolva, ne? Pa se objameva, pa si dava lupčka, preden greva spat. Mm-hmm. Ne, to je dosti krat iz terapije, tot primer. In on pa ni včeraj začer me objel. Ne. Ja. Če sta pa se zvečer skrigala. Ne. Mm-hmm. In jaz, seveda je fajn se pobotati, ampak včasih jaz rečem parom, glejte, takrat, ko smo skregani, ali pa ko je nekaj se zaostri, eni ljudje bodo takrat šli, ja, še bolj, ok, deva se samo objeti, da bo vse v redu. Nekdo bo rekel, ok, glej, zdaj niti podrazno ne razmišljamo o neki ločitvi, ni nič, samo, ej, a mi daš sam, da jaz se pomirim, razmislim, pa tako. Če pa se takrat izsili nek objem, je pa to lahko minus. In potem včasih tako me kdo gleda, v smislu, ko pa zdaj ta terapeut govori, a ne, si rekel, jaz nič ne govorim proti odnosu, ampak dajmo to telo maksimalno, rahločutno, sveto obravnavati. Mm-hmm. Ker, ko se naše telo sprosti, naše telo želi iti blizu. Ne? Mm-hmm. Še jaz pravim, si še mali otrok, se pravi maček, pes, si pridejo zraven, sesalci pridemo zraven, skupaj. Mm-hmm. Ne pridemo pa zraven, ko se počutimo ogrožene. Mm. In zdaj, če mi nekomu rečemo, ne, če si mož, če si žena, boš me ti zdaj mogel objeti. Boš me mogla objeti. In zdaj, če v možganih je pa amigdala, centr za procesiranje ogroženosti, aktiviran, je to tako, kot če... Povoziti moraš sebe, ja, čisto. E, super. Ja. Povoziti sebe, ampak zadostil si pa zunanjem privilom. Ja, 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 si ja. Se pa obnašal, kot se spodobi. Ja. No, ampak tega smo mi zelo vajeni. Ja, to je v nas ugrajeno, ja, ja, a veš, ja. K tem sem hotel prijetno. To se mi zdi, ja, da je... Zelo dobro. Ne, ker so zunanja pravila tisti varovalni okvir, ne, pa res tudi jaz nisem proti njim, ne, res so dobra. Ne, in v določeni točki je absolutno nujna in tako. Ne. Ampak se mi pa res tako prav vidim iz teh mojih bližnjih stikov s prijatelji in tako, ko se kaj pogovarjamo, kako je pa tukaj neka lažna varnost. Zelo dobro. Ne, v tem smislu, ki ti pa preprečuje, da bi ti, ne vem, ali pa vstopil v svojo lastno bolečino, ali pa vstopil v bolečino, ki je med nama v odnosu, ki pač, ja, dej rajši zmolva, ne, kot pa, da se orang pogovoriva, ali pa, da si celo priznava, da je neki tlele fejst narobe noter. Ali pa morda niti ne bi rekel, da je fejs narobe, lahko bi celo rekli, da ne vem, enemu ali drugemu se lahko nekaj zelo bolečega prebuja, kar niti ne vemo, kam paše. Ja, se s tem ne znamo soočati. V bistvu je, ne temu rečemo, toleranca, afektivna toleranca, koliko doživljen, čuten, sem jaz sposoben stolerirati, ne da bi me ta občutje nadvladala, poplavila, preplavila, da bi jaz v bistvu v njih utonil. Ne? Recimo, dosti krat se moški ne znamo soočiti z občutki nemoči, z občutki žalosti, z občutki strahu. In potem, ko je, recimo, moškega, ko je strah, kako to pokaže, nekaj ga je strah glede otroka, ja, začne se dreti. Ja. Pa sej se je zadrl ta ata zaradi tega, ki ga je strah. Mislim, zaradi tega, ki ga ima rad otroka. Ne? Ali pa recimo, recimo nekaj ti ne gre, nekaj morda tehnično, je potem na mesto, da bi rekel ti, tole jaz ne vem, kako mi gre. Kaj me zdaj tle zraven gledate, kaj si zdaj tako pameten, pametna in tako. In
Zato je dosti krat se lahko neka občutja, zdaj pa si predstavljamo še, ne vem, enega možakarja, ki morda veliko gleda v svojo, ne vem, žalostno mamo ali pa zaskrbljenega očeta ali pa mogoče dosti krat mamo, ker smo kot majhni otroci morda več časa z mamo bili. Okay. In potem kot otrok ti mame ne moreš potolažiti, pomiriti in potem rečeš v življenju, kadarkoli priješ do teh občutkov, sam bejš stran. A ne? In zato je zelo dobro tukaj, veste, včasih jaz takim ljudem ne bom rekel, ta moški pa ne želi kaj za svojo žene narediti ali pa na zavestni ravni ne želi. Ampak v njem se lahko nekaj dogaja, kar on sploh ne zna ubesediti. Ja. In če zdaj tega moškega mi slišimo v teh stvarih, pomagamo mu celo zartikulirati. Moja izkušnja terapevtska je, ta moški hodi lahko 20 let na terapijo. Mislim, ni treba. Ne, ampak on je, ok, ti mene ne sramotiš, ti celo meni pomagaš neke stvari ubesediti, ki dejansko ima neko težo, pa to ima celo nekaj še to funkcionira, to je to. In zato, recimo, seveda se tudi pri ženskah ta občutja, zato, ja, si hodil nekaj reči. Ja, ja, deva mečkano ostati pri moških, ja, pa imaš, ja, pa še k ženskam. Ne, ker imam prav par res dobrih prijateljev pred očmino, ki njihove žene morda rečejo, ja, kako nekaj zvabim ven iz njega. On pač se noče pogovarjati, ne more obesediti. Ne? Sej imajo določeno razumevanje, te žene do njih in dolg časa čakajo. Ne? Sem, dobro, danes na splošno se mi zdi, da je te potrpežljivosti, če dali manj pol to vodi, magar tudi že v ločitve. Ne? Ampak v resnici pač ni napačen dec, res dober možakar, okay. Razumeš? Razumem, vprašanje. Glej, recimo zakaj moški, recimo, skupina moških se bo dogovorila, gre na ski opening. Ja, ja. Moški, pohod v divino. Ja. A ne? Pa kaj misliš, da so zdaj ti moški tam tiho? Govzajo, vse sajt. Ja. Ja. Ampak kaj je razlika? A je on, a bo on tam kritiziran? On ve tam, ne bo kritiziran, sicer nekdo bo rekel, ja, sej tudi zdaj ti moški z njim ne živijo, tudi niso zdaj, če on ima malo drugačno mnenje, pa to pa vredo, sej teh par nisem skupaj. Ampak je, če moški se počuti ogroženega. In kaj je v ogroženosti? Če smo ogroženi v naravi, vidimo leoparda, medveda, kačo. A gremo blizu ali gremo stran? A ne? Ja, ti greš ponovadi v stran, posebej, če je še nekje blizu neka varnost. A ne? In zato, jaz sem včasih... Kako žena ogroža? Zelo dobro. Ja. Jaz dosti krat na kakšnih predavanjih za zakonce vražam, gospode, koliko se bojimo svojih žena? In kaj gospe naredijo? Ha, ha, ha. Ja, ja. Kot da to ni stvar. Ja. Ja. Realno gledano, sej večina moških se ne boji svoje žene, da bi mu fizično nekaj naredila. Že dovolj je, da mu tegne neko naklonjenost, spoštovanje, da ga ceni, potrdito. Potem pa druga stvar je, okay, da pa še doda strah, da doda še neko kritiko in to. In damo potem neko notranjo samozavest, gotovost se zniža. Ne? Recimo, to je en strah. In zato je jaz, ne, to v terapiji so take tehnike, ne, malo bolj take izkustvene, gestalt. Recimo, če bi zdaj vašo družino predstavili skozi živalske like. Ne? A ne? Kdo je zdaj moja žena? Je to en tak prijazen kukr španjel? Pa ne ve. Mucek ali tiger. Ja, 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 ja. Enkrat sem dal enmu paru, tako v peskovnik, se rekel, ok, tle imata 500 figuric, imata 5 minut, predstavite svoj partnerski odnos. Itak te gleda, ko zdaj? Se pravi, skupaj isto stvar naredita? Vsak svoj peskovnik. A, vsak svojega. To, ja, ok. In potem tam se malo gledata, pa on reče, ok, jaz ne vem, če sem štekal, ampak se rekel, gledajte, kukar vam čistko, predstavite svoj partnerski odnos, čistko, kar čutite. In on vzame dve figurci, postavi in ona ga tam že malo kritizira, da je malo se resno loti tega, ne? Mislim, spoštuj vsej tle navodila, če je že doma, ne. On reče, jaz sem maksimalno spoštoval, ampak jaz sem že naredil. In ona reče, bo, kaj si pa zdaj tole naredil, ne? In kaj je naredil? Vzal je eno malo figurico in vzel je eno veliko gorilo in dal noter. In potem, seveda, mi trije to gledamo, potem nam je hitro bilo jasno, ne, da to sta kdo je mala figurica, ne, in kdo je da gorila. To sta dva, ona dva,
In potem reče, pa sej to ni tako. Pač, meni je terapeut rekel, da naj pač tako naredim, kot jaz čutim. Ja. Realnost, ne? Realnost je pa taka, da se večina, ne večina, ogromno parov, ali pa skoraj da morda večina parov, ja vsak se kdaj počuti kot an mali, mala kako figurca. Kako je to ona dojemala? To me čisto konkretno zanima. Seveda, ne, ja, seveda se lahko malo počuti napadeno, tako kritizira, ampak pol tisto, gospa, tako je, tako se vaš gospod kdaj pa kdaj počuti. To ne pomeni, vedno, da se vi morate strinjati z njim, da je to objektivno dejstvo, ampak kaj mene zanima? Mene zanima, kako se vaš gospod počuti in tudi vi, kako se počutite in da vas slišimo v tem. Ne, da se potem strinjamo, objektivna realnost je točno taka. Recimo primer, če je zdaj tebe v tem prostoru mrzlo, a lahko jaz slišim, da je tebe mrzlo. Lahko. Ker druga stvar bi pa bila, bi rekel, glej, termometer, 21 stopinj, nimaš... Nima te biti kaj mrzlo. Ja. In potem... boš ti rekel, ti ta človek pa mene več ne sliši in ne vem, če boš ti rekel, da se, če se zdaj ob meni zelo mirno ali pa prijetno, sprejeto, slišano počutiš. Mi se reči, ok, to je pa zanimivo, da pri 21 stopinjah tega možakar je zelo vroče, zmišljujem si zdaj. Razumem. Zakaj je, to je pa spet moj občutek občasih, ne? Ni nujno, da je to objektivno dejstvo. Ampak zakaj imam jaz občasih občutek, da je za gospe zelo ogrožujoče dovoliti zares čutiti moža v tem smislu? A veš, da je nevarno čutiti njegovo ali neugotovost ali pa njegovo moč, ne, se pravi. Tako se mi zdi, da, da se poskušajo zavarovati za neko vnaprejšnjo morda kritiko, da bi zares vstopile v njegovo bolečino. Ja. Razmišljam, a se to samo v eni smeri ali v obeh smerih dogaja, ne? Ker bi rekel, da... Ja, to se v obeh smerih. V obeh smerih. S tem, da to moški počnemo, je samoumevno. No, sej. Ja. Ampak jaz bi celo rekel, da... No, bom drugače odgovoril. Tam, kjer se moški zelo hitro zapre... pred ženo. Pa bom zdaj spet iz terapevtskega dela govoril. A ne? Jaz rečem, gospa, če bi vaš gospod bil izjemno čustveno neglobok, nesenzibilen, neobčutljiv, on bi tlele sedel zraven vas sproščeni med tem, ko ga vi lahko kritizirate, ne vem kaj, zato ker se ga ne bi nič dotaknilo. To, da se on že ob dveh vaših stavkih, ki so bili tak, z moje strani niti ne tako zelo grozni ali pa napadalni, da se on že zapre, a ne? To pomeni, da vi imate izjemno, izjemno senzibilnega gospoda, kar vas sicer včasih jezi, mene kot terapeuta, bi se rečen, tle je ogromno potencijala. Ta gospod ima to senzibilnost in zdaj samo kako to narez, da v tebi iz tega doživljala neko zakonsko, partnersko, neko povezano zadovoljstvo, ne? Tako. Ker on pa verjetno od doma ni prinesel načina, aparatusa, kako se s tem soočati, ne? Glej, recimo primer, če si ti zdaj nekoga, kot otrok nekoga, ne vem, prizadel in pol ti pridajo in ti rečejo, opraviči se, ti si pa tam, ne vem, pa sej on je tudi bil malo kriv, pa gor in dol, ampak ker treba okvirju zadostiti, upraviči se. Ja. In če se to malo nasilo naredi roko da in ti si stisnil zove in si stran gledal samo roko, ok, ker drugač boš kakšne sankcije dobil, spoh pa nisi se ukvarjal z drugo stranjo gor in dol, ne, boš ti lahko rekel, ok, tem ljudem ni preveč zaupati svoje občutja, pred tem ljudmi se malo zapri. Pač tole naredim, da sem fraj, pa dio, ne. Če pa pride nekdo pa reče, poslušaj, se ti malo tako pa tako počutil, veš kaj pa, veš ti, če pride nekdo k tebi na obisk, pa se s tvojimi igračami tako in tako, veš pa to bi bilo vseeno fajn, da se malo upravičiš, a ne, se to ne pomeni, to tudi pomeni, da ti ni vseeno za in se to ne pomeni, da ti nisi face fund, pa tako pa gor dol. Ja, sem. Pa je malo lažje. Sem v 70-ih, 80-ih, 90-ih tak ni pršel, veš, na obisk. Ok, da ne bomo preveč naših staršev kritizirali, ne? Ne bomo jih preveč, ne, ampak dejstva pa so, da tega znanja mi večinoma kot narod, pač kot ljudje, v glavnem se moramo to na novo naučiti.
Dobro, sej to je objektivna, jaz tudi veliko krat omenjam, ne, objektivna stvar je to, da šele, ko neko daljše obdobje ni vojn, ja. Lahko te... Se lahko sploh začneš s tem ukvarjati. Lahko začnemo o nekih teh čustvenih potrebah ja. Bolj obširno govoriti. Ja. Ampak recimo, če se vrnem k temu vprašanju, ne, zdaj, ženska, ki... Morda je včasih za žensko težko, in to vidim jaz na terapiji, da je včasih težko sprejeti, kaj zdaj vi hočete reči, da... Ne, zdaj vsem sva prišla s tem, da mož mene ne sliši, a zdaj hočete reči, da tudi jaz njega občasno ne slišim. A ne? In je bolj tako, ne? To je zdaj tako, moškemu ni problem reči, priznati, če ne zna najbolj vrhunske torte narediti. Če pa ne znaš neke stvari zašrofati ali pa če ne znaš dobrih stejkov spečt, pa morda težje. Zmišljujem se zdaj. Neko kao tipično moško stvar. In to je taka zelo, se mi zdi, posplošeno rečeno, morda malo bolj taka ženska lestnost. Veščina, mehka. In zdaj, če pa še tukaj, a ne, in zato bi jaz celo rekel tukaj, če bi rekel, bodimo previdni, koliko moškega bremzamo v nekih tehničnih stvarih, pa ga dam preveč, če ženska, ja, dejte od takole, pa takole, pa takole. Vse je fajn, gospoda, bo veste, sam tako malo blago. Podobno bi pa rekel jaz tudi pri ženskah, tam, ko so pa nekak, ne bom zdaj, kje se počutijo one bolj doma, tudi tam pa treba, malo previdno. Ne? Ja, ja. Recimo, jaz včasih na terapiji rečem, jo, zdaj vas bom poprašal tako nekaj malo nenavadnega. Pol pa vprašam, bo reče, to je to. Ja, to bo ni nič takega. Ampak, če ne narediš enega blagega uvoda, bi pa lahko za koga bil malo šoka, ne? In bistvo, moja naloga, ali se zdaj z otrokom pogovarjam, ali se pogovarjam s sozakoncem, se pogovarjam recimo v terapiji, ali pa recimo, ne vem, se učitelj pogovarja v šoli z učitelj, zelo dobro je, a lahko jaz ne aktiviram ogrožujočih funkcij v mojem sočloveku. V poslu, v ekonomiji, to ima lahko ekonomske rezultate, oziroma posledice. Ja. Če ti znaš pomiriti stranko, boš lažje nekaj prodal. Sicer ne govorimo pomiriti tako, da ga okrog prineseš. Ja. Ja. Zato se mi zdi, to pomirjanje je izjemno pomembno danes. Zato so tudi, a veste, to je poiskanje, popraševanje po pomirjevalih, takšnih in drugačnih. A ne, sej vse neke substance ali pa kakaj zasvojitvene vedenja imajo tudi izjemno močno pomirjevalno funkcijo. Ne. Primarni prostor pomirjanja je pa odnos. A ne? Ja. Tako da... Oziroma naj bi bil. Ja, tako. Tako. Zato bi jaz rekel tako, zelo fajn je, če moški, svoji partnerki, svoje žene reče, glej, nočem te napadati. Glej, a ti lahko samo povem, jaz se tako in tako in tako in tako počutim. In ena, to pa je fajn, če da je aksiom, nikoli se ne popravljamo v doživljanjih. Kako lahko tako čutiš? Ej, tudi meni ni jasno, kako lahko tako čutim, a ne? Ker če jaz ne sprejemam tvojega doživljanja, kaj ti dajem? Kakšno sporočilo ti dajem? Ja, dajem ti sporočilo, da te ne sprejemam v celoti, dajem ti sporočilo, da je s tabo nekaj narove, ker ti si svoje vedenje lahko izbereš. Doživljanje pa ne. Ja. Seveda. Ti si odgovoren, kaj bo s temi doživljanji naredno. Recimo, ti začneš doživljati jezo, ti si odgovoren, če boš to jezo spremenil v nasilje. Če bo to, glej, jaz zdaj čutim malo, mi je malo nelagodno, neprijetno, celo morda sem malo jezen, ampak recimo, da uspem to v nekem spoštljivem načinu zartikulirati, to je 7-5. Super. Drugo je pa, če to uprizorim. Recimo, nekaj otrok me prizadane, in me tako zaboli, vse si ne morem jaz izbrati, ja ne, tako ne se tako počutiti. Ja, pa se ne počuti toliko, ne vem. Napaden ga. Tako, tako, ja, jaz ti si tako pri vsaki stvari napaden. Ne? Ja. Ej, sorry, ko živim, a ne? Pač doživljam. A ne? Seveda, druga stvar je pa potem, kako je najbolj tak primitiven, eden izmed najbolj osnovnih, primitivnih, nefunkcionalnih obrambnih mehanizmov, ko se počutiš ne fajn, ja, to vzameš, pa stran od sebe vržeš. V bistvu na onega človeka. Ne? In kaj, kako se tega znebiš, kako to narediš? Ja, prizadaneš nazaj. Ti sebe malo bolj glej. Dobro,
malo se sabo ukvarja, pa se malo zamisli nad onimi stvari. In potem si hitro zakonci naštejemo pet stvari, ki so takih, ki so preverljive, eksplozivne. Ne? Mm-hmm. Mm. Kaj, ko gre, recimo pa zdaj, imaš pare, če so bila prej morda na enem polju parov, ki bi morda šele nekoč vstopili v delo na odnosih, ne? Ja. Potem imaš pa pare, ki jih pa tudi pred družini in življenju večkrat zdaj vidimo, no, v zakonskih skupinah, ja. Ko imajo za seboj res leta pač hoje v zakonsko skupino in tako, marsikaj se naučijo, marsikateri trik, kako se primerno izraziti, poznajo in tako naprej. Ampak naši, recimo, ne vem, to nam pa voditeljski pari teh skupin večkrat povedo in recimo to je nekaj, kar boš lahko tudi na seminarju za voditeljske pare septembra se z njimi malo pogovoril, ne? Ampak kako pa postopati v primerih in kaj lahko naredijo pari, ki pa vidiš, da ne gre v globino, da ne stopi v to svojo bolečino, da ni napredka, da se ciklejo kar naprej. Uh-huh. Imam pač tudi pare, ne? To pa je recimo ta pokoronski čas pokazal, ki kljub temu, da so v zakonski skupini in tako, še kar ne pomislijo na terapijo, pa bi jo res rabili. In je lažje potem, ne vem, enkrat pride treči, mi dva se pa ločujeva. Veš, tako pač so primeri, ne? Jaz bi morda samo, kako bi interpretiral to, da ne gre v globino, a ne? Ali pa ne gre v bolečino, a ne? Jaz bi rekel, da so oni non-stop bolečini, oziroma preveč časa. In je, tak včasih je to lahko zelo, zelo ogrožajoče. Jaz celo včasih parom tako, ne, bom rekel, malo samo razkrivanja, malo, ne. Zdaj, ko jaz, če bi videl, če se bi zdaj tlele en pitbull sprehajal, ne, ali pa ena kača piton tle spodaj, moj telesni odziv, ne, meni bi se začelo srce zelo hiter biti, ne. Kljub temu, da bi vedel, da je verjetno ta pitbull zelo prijazen, pa verjetno ta kača tudi, oziroma, da še nobeno nista nadžavljega naredila, ampak meni bi, zame bi ta kognitivna, racionalna informacija bila premalo, da bi umirila moj avtomatični telesni odziv. Stresni odziv. Ja. Zakaj? Ok, jaz vem, jaz poznam zgodbo naše družine, kar se tiče odnosa z psi, ne? Pa razumem, zakaj je, ne? In se je nekaj vpisalo, zgleda pri meni malo glede tega strahu, ne? Drugi družinski člani nimajo s tem težave. Jaz sem edini nepogrižena, ne? Aha. Ampak edino jaz. Edino ti si pa privzel ta strah. Ja, ampak recimo, vem, nemškega očara, ne vem, kakih teh psov se pa ne bojim, ne. Aha. Sam kakšen pitbull, rottweiler, tako. Pa nikoli noben slabe izkušnje s temi psi. Aha. Kaj hočem reči? A veste, to, kar sem prej govoril, če mi zdaj pri tem moškem, pri tej ženski, ne slišimo, da se pa njima morda izjemno hitro, zelo močno, telesni, čustveni odzivi prebudijo, tako močni in da nimate kontrola na tem. To je tisto, kar sem prej govoril, toleranca teh doživljanja. Ne? Je zelo hiter preseže to mejo, dokam še zmorete tolerirati. Potem, kaj je potem taktika? Umikanje pred temi stvarmi. In bistvo, kaj bi bila terapija, pa kaj bi bil pogovor, bi bil približevanje k temu. Ne? Zato je, tako bom rekel, v bistvu jaz bi še po drugi strani še vedno cenil in spoštoval, da ti pari hodijo v zakonsko skupino, ker to je nevarno. Govorimo o parih, ki pa pol, a veš, ja, hodijo, okay, to hodijo, ampak ni tizga efekta, ne? A veš, dobro, pa imaš občutek, da ni efekta. To mi doživljamo, ko jih opazujemo. Jaz bi pa morda drug vidik izpostavil. Okay. Veš, kakšen blagoslov je za ta par, da ima neko zakonsko skupino, da tja pride. Vsaj tam je nek varen prostor, hkrati pa, a ne zdaj, če sti na terapiji, tle so zdaj samo mi dva, non stop na tapeti. Zakonska skupina vseeno ni terapija, vseeno ter noben tam direkt nekaj ne žoka, tisti ljudje so mi čist fajni, tako, a veš. Tako da, hočem reči, jaz bi, tako bom rekel, spoštovati njihov tempo, pa tudi ena stvar je,
mi ne vemo, kaj vsak od nas nosi. Ne? Mm. Tudi dosti krat mi sami niti ne vemo, kaj nosimo. Ja. In se mi zdi, da ti ljudje, pa sej to smo vsi blizu tega, potrebujejo ogromno, ogromno nekega potrpljenja, empatičnosti, potrpežljivosti in pomirjanja. Bom samo en primer povedal. Sem zdaj en starejši terapeut z Kalifornije govoril, pa je on veliko tej o neskončni empatičnosti pri terapeutu. Ne? Ko ti ne moreš enega klienta razumeti, ko nekaj ne gre v odnosu s klientom, kaj kot terapeut moraš narediti? Poglobi empatičnost. To ne pomeni pametovanje, svetovanje, ampak sočutje, empatično življenje. In pravi, enkrat sem, pol leta me je en možakar govoril, pravi, kako bi jaz mogel z njegovo ženo terapevtsko delati, da bi jo zrihtali, a ne on, pameten, ne vem, vse gor in dol. Na prvo žogo, kaj se ti zgodi? A gre te malo na živce ta tipa, ne? Ja. Okej. Okay. Tem terapevtsko veš, če zdaj on gre meni na živce, okay, koliko ljudem je že šel on na živce? To je zdaj ena stvar, to je čisto, tako mi onda vede to. V drugi strani pa, kaj on hoče s temi nasveti, ki so sicer zelo ne kontraproduktivni, kaj on hoče doseči? On želi, a ne, oziroma njega poganja to neprimerno, ne vem, kompliciranje, svetovanje, tehnično usmerjanje, v bistvu njega usmerja njegov strah, da če ne bo se žena kao nekje spremenila, da ona dva kot zakonca ne bo sta zvozila in če ona dva kot zakonca ne bo sta zvozila, bo on ostal sam. Mhm. In njega mu da strah, a ga bo še imel kdo rad. Pravi, ko sem jaz začel pri tem gospodu, na mesto, da sem rekel, kak je tečen, smotan, kak mi gre, sem rekel, koliko je vas strah, da če žena tega in tega ne bo naredila, se tako in tako obnašala, da vama kot zakoncema ne bo uspela in boste vi sami in boste vi žalosti. In pravi, kaj, na koncu smo prišli do njegove žalosti. Po se je pa dalo z njim delati, po pa ni on več usmerjal, kako in kaj. Ja. Ampak pravi, smo uporabili kar nekaj časa, da smo do tega prišli. Ne? Ker če pa priješ ti do njega, rečeš, pa daj nam, kaj ti ni jasno. Mhm. Tako da je, tako, meni je res, pač to veliko krat ponavljam, ne, ta iz svetega pisma, ne, primera o prešušnici, Jezus ju ni šel kritizirati. Mm-hmm. Jezus ju ni šel pametovati. Okay, to je zdaj moja interpretacija, oziroma pač morda tudi na podlagi, da sem prebral kaj o tem, je. On jo je verjetno začutil, on je videl njeno stisko, njeno bolečino, on je videl zaradi katerih stisk, bolečin, ali pa če hočeš, travm je ona pač pristala, počela, kar je počela, ne. Pa ne, da bi tudi ni... ni zanikal njene odgovornosti, ampak je rekel samo, pojdi in ne greši več. Ampak v njegovem pogledu pa je bila verjetno ena naklonjenost, ena stvar, ki njo ni spet ogrožala. Ja, tako. Tako da morda ta za voditeljske pare bi pa rekel res to, da ne bi, a veste, da ne bi oni zdaj se čutili obremenjeni, da bi zdaj mogli ne vem kaj narediti. Ja, ja, tukaj se mi zdi, da je veš to pričakovanje do samega sebe. Ja. Ok, smo dolgo časa zraven, smo empatični, ampak zihar bi mogli še midva nekaj več, morala bi jim pomagati tako drugač. In se mi zdi, da mogoče malo preveč enega bremena na se vzamejo potem. Okay. Po drugi strani pa vendarle, kaj pa praktičnega pa lahko naredijo, ne? Se strinjam, ampak dosti krat je že praktična stvar to, mi to pa je pomembna struktura. Ta voditeljski par s koordinacijo poskrbi, da se ta skupina redno srečuje, da je struktura, da in ta par ima jasno, varno strukturo, mi lahko tja pridemo, vsak mesec, pogovarjamo se o temah, vemo, da ne bo šlo preveč v smer, v katero mi dva nočeva, mislim, tako da ne. In je to lahko tako veliko, veš, jaz bi čisto tako rekel, pa ne zdaj, da bi nekaj poceni to lažbo ali pa tako, kako pa mi vemo, kaj bi se s tem parom zgodilo, če ne bi bil v zakonski skupini. Čistko. In jaz ravno v tej smeri razmišljam, a veš, da bi naredil eno stvar, pa se jo bom naredil v jeseni. Ti imaš terapijo ena na ena, ne?
Pol imaš ti, imaš zdaj recimo programe kot partnerske ali pa ne vem, programe kot imate vi po spletu, imaš recimo neka predavanja po spletu, imaš serijo predavanj po spletu. Jaz pa razmišljam, da bom naredil, ker ravno vidim to potrebo, narediti neko serijo takih, ne vem, 80 tednov predavanj, ampak to je zgolj uvod. Bistvo je pa pol. Potem pa, pa tisti, ki se to vključijo, imajo možnost vsak teden, recimo ponedeljek od 5 do 6, se lahko na Zoom priklopite, pač skrijete kamere, skrijete imena, če nočete biti spostav. In vsak teden na vsa vaša vprašanja, ki jih po mailu dobim, pa odgovarjam. Ne? Ker se mi zdi, da je, kaj rabijo dosti krat ti pari? Spremljanje. Kaj je zakonska skupina? Spremljanje. Po domače povedano, ne pustiti te ljudi same. Zato se mi zdi, v bistvu, kaj je to? To je skupnost, community. Ja, ne? Ja. Tako. Zato je tako, kako graditi neko stvar, ki tebe, ki na eni strani zame ni ne vem koliko obremenjujoča, a ne? Po drugi strani pa, da dobijo ti ljudje tudi zelo hiter odziv. A ne? In je, ker jaz vidim, recimo, so eni ljudje, ko hodijo tako, so kakšne spletne predavanje, res prihajajo, ker so tok si želijo nekje prideti, nekje biti slišani, razumljeni, čeprav morda se oni tam nič ne izpostavljajo, a ne, ampak vejo, aha, se govorite o temah, ki mene zanimajo, ali pa pošljajo tudi kakšen mail, pa potem ti to tam odgovarjaš. Po drugi strani želijo sebe razumeti, potem želijo vse, vendarle to na nek zelo poceni način narediti, tako, ker to vendarle, a ne, na koncu vse to skup lahko stane in da niso sami, a ne. Zato se mi zdi tako, to se mi zdi tak blagoslov danes, a ne. In mene tudi tako, prijatelji, ki niso terapevti, reče, drago, ampak se ti ne zdi, da vi terapevti to premalo skupno zgradite, ne? Se rekel, veš, ne razmišljaš napačno smer. Tako, ne? Tako da, a nekako na eni strani poskrbiti za anonimnost, diskretnost, a ne? Po drugi strani pa vendarle za ta community in zato se mi zdi to, skratka, da skrajšam, če en voditeljski par, a ne, skrbi za to, pa še morda samo to bi rekel, ta par, ki je pohvalo, ta izziv, a ne, veš, je najel že Saro Heco eno leto nazaj, ej, ja se nam boste pridružila pri zakonski skupini, pa pol Sara je bila zdaj pol leta na Reki, ker je tam gostovala, pa sem rekel, zdaj tako, pa, ampak enostavno, veš, v župniji je struktura, ti pari se srečujejo, in zdaj, ko smo bili v nedeljo na tem praznovanju, zdaj sva pa rekla, zdaj pa pol, zdaj pa morva. Ok. In zdaj sva. Aha. Tako da, okay. Ne, hočem reči, a veš, če nekdo ne bi te strukture postavil na nacionalni ravni, potem nekdo ne bi postavil v župniji, ti se nimaš kam priključiti. Ja, to je res pomembno. To je... Mislim, jaz tudi, a veš, sploh pa še problem je, ko vidim, da imajo ljudje marsi kakšen predsodek proti zakonski skupini. Ja. Ali se počutijo, da so preveč zunaj nekih crkvenih krogov ali kakorkoli, pa zakonske skupine recimo sploh niso kot take omejene samo na te kroge, ampak se jim drži mečken tega predsotka, no. A veš, tako da, ja, zdaj, evo, izkoristva malo priložnost za EPP, ne, dajmo. Zdaj, poletje, jeseni se štartajo nove skupine na diz.si, zakonske skupine, boste lahko našli pač prijavni obrazec, se napiše ta noter, naša Mojca Nučeva bo pač stopila v stik in pač poskušala poskrbeti, da se dobi voditeljski par, da se postavi ta osnovna struktura, kar naši voditeljski pari pomagajo narediti. Ne? Potem pa v bistvu te vključil v skupino parov, kjer ste nekako starostno, lokacijsko najbolj vezani. Velikrat vidimo zadnje čase je prednost to, da to ni samo župnijska stvar, ampak da je pač regijska neka zadeva, ki se malo bolj ljudje tudi ne poznajo na prvo žogo, ker, a veš, ki te v osnovni šoli tepo, kako mu boš ti razlagal nekaj, ali je obratno, ali si pa ti njega, ne. V glavnem, take fore, ne. To, tako da dejansko je zdaj priložnost, da se še nove skupine ustanavljajo, da se priključiš, lahko pa začneš tudi, kar direkcije javiš, mi dva bi vodila skupino, ne, in imamo tudi pač sistem izobraževanja za voditeljske pare, imamo gradiva za skupine in tako. Tako da to, hvala Bogu, obstaja in je odprta zadeva in se da čist tako pridružiti. Čist v zdravstvenem smislu,
to je, a ne, vsako tako grajenje skupnosti, povezovanje, to je zelo, če hočeš, nek tak antidepresivno, preventivno angažiranje. A ne. A jeste, mislim, tako, to je hitro danes v spletu nekega vsakdanjega življenja, se lahko malo usamiš. In se mi zdi, da moramo zelo biti pozorni zato, da se preveč ne zapiramo. A ne. In zdaj, recimo, če je nekdo zelo zaprt, bog ne daj, a ne, pa še pride, recimo, pride smrt ali pa pride ločitev. A ne? In ljudje postanejo pol res zelo, zelo, zelo osamljeni. Zato se mi zdi tako, jaz sem zelo pristaš tega, pa dajmo se sosedi pogovarjati, dajmo se žlahta razumeti, dajmo imeti te fešte, slavja, ne vem, dajmo se srečevati. Vse je to lahko tudi vedno neke energije terja, ampak nekdo mi je enkrat rekel, veš, to je kot mreža v cirkusu. Ja, ja. Veš, če tebi na trapezu spodrsne, tebe mreža, tebe ta socialna mreža ujame. Ne? In je tako, pa fajn si je recimo včasih tako malo za hude čase pripraviti mrežo. Kaj to pomeni za hude čase? A se mi znamo še kaj v drugem kakor v nogometu pogovarjati? Mislim, nobena kritika pogovoru v nogometu, ampak veste, včasih je že tako, moški včasih rečem, ti kak si... Pa nisem najboljši, sej ni nič groznega, samo ne bom zdaj moril z duše. Pa morda te nekdo vpraša, kaj pa je, lej, sorry, ker sem te zdaj moril, ampak tako. Pa morda drugi res ne bo vrtal, ne? Ampak ve pa, ti mu še nikoli v 5 letih nisi povedal, da nisi čisto ok. In on bo verjetno vedno rekel, ti enkrat mi je pa tale človek rekel, da ni čisto vredo, ali ga bom čistko, morda ga bom vprašal, ti, ej, a bo šel kaj kolesariti, razmišljam, da bi šel naslednjo soboto, pa me bo morda zaradi tega povabil. Me bo dal morda malo na radar. Ti tale rabi mečken pomoči. Oziroma, ta se mi še nikoli ni toliko odkril, ali pa toliko razkril, kot se da. Enkrat sem bil z enim kolegom, sem se srečala, pa ravno to, pa me žena vraša, ti kak bi bilo, sem rekel, ja, ful, tako, se je kar tvego. Kaj pa je rekel, prav to, sem rekel, da ni v redu. Ja, in kaj je bilo? Ja, sem rekel, nisem pol naprej vrto, ne. Aha. Pa bi človek rekel, ne, si terapija. Ampak sem rekel, videl sem tako malo, glej, on je postavil, povedal, wow, respekt, da si ti zdaj meni to povedal. In jaz sem se čutil tako res, daj tega človeka. In res je tudi tako. In nas je bistvo to okrepilo. Pa... Tako da čutiš neko spoštovanje, neko odgovornost, wow. Tako da ti si zdaj meni del svoje malo začel se odpirati in zdaj se jaz tudi ne moram ko eno teslo obnašati. Ne? Zato je dobro včasih tako malo tvegati, pa malo začeti graditi še malo več. Tako da pa ni treba zdaj neke najhujše spovedi javne delati. Ne? Ampak zdaj tako malo. Ne? Tako, veste, da si včasih kak sta vidva, pa občasno se ne kregava. Aha. Ja, ker recimo v zakonske skupini, ne, pač en predsodek tam zunaj je, to je skupina za tiste, ki imajo težave. Ne? A res? Ja, veš, jaz pa slišim tudi kakšno drugo stvar. Aha. To so oni, ki mislijo, da so malo boljši. Da so popolni ali pa da so boljši. Oboje obstaja. Okay. Oboje obstaja, sobiva nekak na nek način. Pa tudi oboje razumem, odkot prihaja. Ne? No, ampak recimo, če sem mečkem probava vrniti k tem voditeljskim parom, ne, oni... Recimo, da začutijo, da z enim parom bi bilo tako, da nista v redu, recimo, kot praviš, da ne. In bi želeli nekaj več in ne vem, ali se pač časih želijo napovedati na obisk ali kakorkoli, pa jih je strah. A veš, to je... Ful je treba nekako zdravo pa individualno presojati, kje je eno taka ponujena pomoč, pomoč usiljiva in je udiranje v intimo nekoga, ne? Hkrati pa ne se pa pretirano bat, pa si upati, bi pa nekdo želel, da se mu mačkem posvetiš, da ga priješ v potroštata, veš. Fajn je, treba tle res z občutkom, a ne? Ker če zdaj srečem, ej, Benjamin, meni se zdi, da ješ tamle, pa sled nimate daleč, veš, on terapeut, meni se zdi vredo, če bi vidva šla kaj tja. Šla malo, A veš,
To je lahko tudi tako malo, da te jaz diskvalificiram, da se jaz postavim tlele, mi, ki smo kao ok. Ja. Hrvati reče, ima nas dobrih, a ima vas i loših. Ne? Ja, ja, ja. Eš, tako da, da ni tega, mislim tako, jaz bi bil zelo previden, recimo jaz svojim prijateljom ali pa sorodnikom sploh ne, če, jaz se zelo izogibam terapevtskim temam, tako. Če me pa nekdo trikrat pocuka za rokav, rečem, ampak prav to, veš, da naj bom jaz zdaj tam, ne vem, izpadal kot neki pametnjakovič, a ne? Ja, ja. Pa tudi, veš, toliko si v službi že v teh terapevtskih vodah, ne bi še bil v privat vodah to. Tako da, to. Ali pa še boljša stvar je pa včasih tako, ne vem, a veste, včasih je pa morda najboljša stvar pričevanja, ne? Ti rečem, glej, se ne vem, če te dozaj ne, ja, tako gor dole, veš, pa sva mi dva saras, pa sva šla tja, pa tja, pa to, pa to, pa tako, pa, pa je pol bilo vredo. Zdaj pa prepustim, če božji milosti, k čemorkoli, kaj boš zdaj ti s to informacijo naredil, ne? V bistvu, jaz sem pa celo malo tvegal, a ne, in sem ti mač povedal, kak, da sem jaz bil, a ne, tako na neogrožajoč način, recimo Sveti Miklavš, a ne, on je obdaril tri sestre, tri, ja, ja. Da jih neke sramote zaščitil, jih je obdaril na zelo tak neusi, oziroma način, da ni sebe izpostavljal, da ni njih prizadel. To mi zdaj na misel prihaja. Ponoč nekako, ja, ne, na polico. Ne skrivaj. Ja, ja, ja. Hočem reči, da zdaj tako zelo, zelo previdno, lahko je morda, veš, to so zdaj take teme, ne vem, lahko morda, zdaj, na glas, zdaj sam na glas razmišljam, brainstorm, lahko se recimo imamo v zakonski skupino temo, ej, kako se midva lotevava težav? A midva se pogovarjava, ali bereva knjige, ali greva kam po kakšen svet, ali kakšna podcaste poslušava, tako. Veš, pa so taki mehki. Jaz sem bolj pristaš mehkih pristopov. Ne? Okay. Jaz nisem zdaj tako, ok, mislim, jaz sem lahko sveto, 100% pripričan, ej, ti bi mogel zdaj to narediti. Samo, a veš... Nisi pa pre, mislim, ja, ni pa nujno, če pa tebi to tako, tisoč strahov zbudi, ja, pomeni, ja. Prvič sej niti ne vem, če imam zdaj 100% prav, ker, a sem jaz tebe slišal tam, ne? Tako, zato jaz sem morda, pa bom zdaj malo samo preskočil na drugo, mislim, vzporedno temo, ne? Kako mi v cerkvi sprejemamo ljudi, ki kao niso blizu cerkvi oziroma župnije. Ne? Yeah. Če en človek prvič v nedeljo pride v cerkev, a se bo on znašel, mi zanj poskrbimo, a imamo mi protokole, kako ne. Recimo, ker imajo, kakšne druge cerkve imajo to zelo poštimo. Ne? In jaz tem študentom, bodočim duhovnikom, a ne, tudi eno knjigo v slovenščino prevedena, prenovitev. Božja prenova, ne? Božja prenova, še prej je bila... Pa prenovitev, ja. Ja, a ne, te obe, a ne, vse ga, gledajte, lahko se to, recimo enkrat sem bil v Slovengradcu, sem bil ful navdušen, kako so to naredili, tako, wow. Simon je naslednji, ja, gost tle, veš. Wow, ja, the, ja, best. Tako res, se rekel, čist po človeški ravni. Ja. Če sem jaz, jaz, če se zgubim, ko tem padalec tam padem, oni poskrbijo, glej, tle se lahko sedeš, to bo, dajo ti nekaj v roke, tako gor dol, in si ko bubreg v lojo, tako. Mm. In se mi zdi, da je pomembno isto, to jaz časih anekdoto uporabljam tudi pri študentih, če vi organizirate piknike, zabave, če organizirate dobre piknike, dobre fešte, pomeni, da ljudje k vam radi pridejo, pa da ne pridejo samo zaradi alkohola, ne? Ja. Ampak, če pride k vam zaradi tega, kaj imate vi nek feeling, da znate to fajn zbalansirati, jih zaznati, posest, malo popredstaviti med sabo, povezati. Da se začnejo stvari dogajati. To je zame izjemno dober kriterij, če boste vi kasneje v terapiji delati. Zato, ker boste to mogli zelo dobro delati. Se pravi, poskrbeti za občutek sprejetosti. Pomirjenost, to je neogroženost. Ja. Kaj pa s tem že izpit naredijo pri tebi? Piknik izpit, ta je, ja, bila dobra. Ja. Gremo na piknik preverjati, kako to delajo. Ja, ja. To je ocenjevanje vajpol. Ja, fajn. Okay. Ja, no vidiš, to mi je zanimiva tema, no, na katero si preskočil. Ja, se mi zdi, da se ful povezuje s tem, ja, kar, s čim, ja, sva začela. Ne? Ja, ja. S tisto kvazi popolnostjo, ne? Kjer mi ljudi pač presojamo samo na neko
moralni grip, ne? A veš, ta je tak, pa tak, pa tak, pa tak. Ta ne sodi k nam v cirku, a veš, kaj pa ta dela tukaj, ki ni bil ta pri komunistih in tako naprej, a veš. In ne dovoljujemo ljudem, mislim, ne ustvarjamo prostora, ki bi bil za mnoge, ki iščejo no, globino, ki iščejo boljše odnose, ki iščejo tudi duhovnost na vrstnici. Prihaja mi še to na misel, ne, tam, ko se zdaj par, ki mu je težko, ne, ja. Pa pač zdaj, kaj voditeljski par naredi, ne, ali zelo velika stvar je, da si to vrednotimo, ker si mu mogoče včasih nevredo. Ogromno je, a mi lahko s tem parom zdržimo? A lahko jaz z njima zdržim? Ker se mi zdi, veš, dosti krat je, če že ona dva imate izkušnjo, da drug z družim težko zdržita, da zdržita težko drug z občuti drug drugega. Pa je tudi z njima kot s parom težko zdržiti. Ja, ja. Veš, in pol recimo, ne vem, veš, to je tako, a povabimo ta par ali pa to družino na piknik ali ne, a ne? In se mi zdi, te posredne intervencije so izjemno močne intervencije, a ne? Primer en tak, kar je dalo meni kot študento zelo zamisliti, a ne? Mi do Saro so se spoznala v katoliški skupnosti Emanuel in meni je bilo ful čudno, tam je bilo eno izmed treh takih osnovnih pravil nekritiziranje, ne? Pa se je rekel, ja, halo, kako boš pa komu kaj povedal, ne? Pač v ozadju zgodovina, pač zdaj bom mogoče malo sam nakrat, mislim, površno bo vzel, pač stvari prihaja iz Francije, ta ustanovitelj, Pierre Gossa je videl, kako je tam kritiziranje francoski cerkvi naredilo škode in je rekel, okej, a mi raz lahko ljudi sprejemamo. Mi nismo tle, da zdaj nekaj ocenjujemo, sodimo, a lahko sprejemamo človeka v tej svoji, a jeste, in to je meni tako, v terapiji mi je to res dalo še nek tak globlji, da sem še morda malo bolj to razumel, a ne, in to, če jaz z nekom skupaj hodim, skupaj sem, to ne pomeni, da jaz nisem dejaven. Jaz bi celo včasih rekel, manj je več. Manj teh tehničnih intervencij, svetovalnih intervencij, zdaj ti bom jaz nekaj povedal, kaj bi bilo fajn. Večina moških ve, da se žene ne tepe. Večina žensk verjetno ve, da se moža ne tepe. Večina zakoncev ve, da ni fajn ful preklinjati. Večina ljudi ve, da se ne vara. Tudi večina ljudi ve, da ni fajn preveč pit. Se ne rabijo zdaj to od nas slišati, da se tega, ne? Ampak dosti krat je pa v ozadju, jaz sploh ne vem, zakaj jaz v enih stvari, v enih trenutkih tako odreagiram, zakaj mene to tako strigira, tako sprovocira, ne? In zato dosti krat tudi, ne, v terapevtskem delu, ne, pač pomagati, razumeti, zakaj jaz se odzivam v nekem trenutku, kot se odzivam, ne? Zato je recimo zelo pomembno neko občutje razčleniti v pet elementov. Okay. A ne, mi ponavadi poznamo prvi element, pa peti element. Ti si me sprovociral s tem in jaz sem se odzval takole. Nimamo pa vmes drugega, tretjega, četrtega elementa. Kaj je drugi element? Kako sem se jaz počutil psihično ob tem? Recimo, ja, prizadel me, osramotil si me, diskvalificiral si me, ko si mi to in to rekel. Aha, moje telo ob tej diskvalifikaciji je šlo v krč, napeto. A ne, če jaz zaznam, če je moje telo napeto, napet inštrument terja vedno nek odziv, neko reakcijo po sprostitvi. Ne? Ja. Se pravi, če jaz vem, da je mene nekaj zelo fej zabolelo, če je moje telo bilo napeto, pa še pomenski del, skozi mojo glavo je šlo, a, ti si ist, tudi ti me ne spoštuješ, ne samo moja žena, oziroma, ali pa, kaj misli, aha, ali pa v sekundi, v pol sekunde gre, a ja, ti si zdaj, me hočeš nadvladati, ti si zdaj se delaš, da si bolj pametnega, jaz pa ne bom te opustil. In potem se uprem, seveda, zdaj, zakaj je mene strigiralo, ker sem morda, ne vem, če me je veliko krat kdo pametoval, ne, pa se tam nekak me poniževal, no go. In jaz sem vsakmu, ki bo samo, da bom za milimeter zadišalo, potem bom bum. Ja, jaz sem že oprl, ja. In zato je dobro vedeti, aha, in to je v zakonskem odnosu pogosto, ne, jaz tako vedno parom,
Tako rečem, ok, vidva vesta, kateri je vajen spozek teren, katerih je pet teh preverjenih tip, kjer mora žena pritisniti pri možu, kje mora mož pri ženi in kje morajo otroci pri starših pritisniti. Ker če jaz zdaj rečem, ok, zdaj smo spet zašli v on na on spozek ovinek, ok, in zdaj, če nekdo reče, posluša, zdaj, zdaj bom, ali pa sam pri sebi živel, ok, zdaj sem malo napet, malo je to zdaj zabolelo, ampak ok, sej, če smo že vse to preživeli, bomo še to preživeli, pa morda ta človek ni tako grozen, kot kar se meni v tem sekundi zdi. Ja, kaj bomo rekli, žlekt je. Ja, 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 in potem imamo odziv, ki je... Pol imaš upravičilo, ja, ja. Pol imaš upravičilo, a ne? Da lahko bum bum narediš, a ne? Hmm. Ali pa, da se užališ in se ne pogovarjaš. Ja, ja. Recimo primer, še ta, ne, pri parih, a ne, vse to smo vsi temu podvrženi, ne. Če si ti tako in tako reagiral, jaz točno vem, kakšen si ti. Ja. Glej, jaz ne morem točno vedeti, v kakšnem stanju se ti nahajaš, a sem jaz tebe pripravljen poslušati. Če jaz tebe nisem sposoben poslušati, da bi ti meni zdaj povedal nekaj, pomeni, da je neka stiska mene tok preplavila, da jaz nimam kapacitete tebe poslušati. Samo to je moje problem. To je tudi moj problem. Pomeni, ena, zame je to informacija, ena stiske mene toliko preplavijo, da jaz takrat nisem funkcionalen za odnose. In tukaj jaz moram malo na tem delati. Seveda, druga stran je pa, seveda, nič hudega pa, če se še vi do mene malo spoštljivo vedete takrat. Če pa jaz še zdaj pridem do tebe, pa rečem, glej, oprosti, Benjamin, pač en moj film se je odvil, veš, pač te pa te točke so zame malo občutljive, a ne? Kot kolego, ne? Pa sej, a veš, ti pol tudi na naslednjič, ko se mi srečamo, boš rekel, wow, ej, drago je enkrat ful tvegal in mi to povedal, ja, itak, da ne bo šel na te tipke pritiskati. Če pa tega ne veš, sej neč hudega sluteč lahko, ne vem, neko tako stvar. A obstajajo odnosi, iz katerih se je pa preprosto boljš umaknet, ker se teh stvari pač ne da povedati ali pa dopovedati, a veš, v tem smislu. Ja. In kaj narediti, če je to zakonski odnos, a veš, tako pač, kjera je tista kritična točka. Ja. No? Določeni terapevtski modeli, ki imajo dost, recimo, najbolj raziskan terapevtski model glede partnerske terapije v zadnjih 20-ih, 25-ih letih je Emotional Focus Therapy, od Sue Johnson, oni pravijo, da je kontraindikacija, se pravi, ni učinkovitosti pri terapije in podobno bi jaz odgovoril, tako kje je morda malo za premislek. Tam, kjer ni nasilje ustavljeno, tam težko delaš terapijo, oziroma ne moreš partnerske delati in tam je tudi vprašanje, kako zdaj, a ne, ajste, če zdaj danes žena pride domov in bo on pretepo, kaj zdaj naj rečemo, da naj gre ona domov, se jo lahko ubije danes, a ne? Potem tam, kjer ni pripravljenosti, neke zasvojenosti, recimo, ne vem, je nekdo na drogah, alkoholu, res, ne vem, ali pa je nekdo, vsi so lahko nekemični, recimo je lahko gamblanje, ne? Ampak, recimo, in ni pripravljen nič tle na res, ta ne. Sej, eno je, da zdaj ta zakonec, ta mož ali pa ta žena ima težave, pa nekaj dela, pa še ji ali pa mu ne uspeva. Ampak sploh ni pripravljenosti. Se pravi, tle, to je taka problematična zadeva v razmislek, a ne. Drugače, jaz ne bom nobenemu paru rekel, vidva pejta narazen. Prvič, kdo sem jaz? Ne? In tudi, ne, tu pa je ta humanistični pristop, ne, od Carla Rogersa, tam iz 60-ih let, a ne, mi moramo biti, kot je zdaj on, en terapeut rekel, ne, ta neskončna empatičnost, ti vedno pridi do, da prideš, da slišiš človekovo stisko, ne? Ta pa pravi, tako, mi moramo vedno z enim naklonjenostjo pride do človeka. Se to ne pomeni z naivnostjo, ne? Ampak jaz ne morem do tebe biti strokoven, če imam že naprej neke predsodke zoper tebe. Tako. Zato je to, se mi zdi zelo pomembno, a imam jaz to širino. A mene tvoja prepričanja, svetovno nazorska prepričanja, ne ovirajo, ne? V smislu,
To ne pomeni, da zdaj se vam jaz s tabo poročil, ne? Ampak je, ok, a jaz se lahko s tabo pogovarjam, ne? Se jaz lahko zate zanimam, rečem, ker si iz teh svetovno-nazorskih pripričan na dio. A ne? Ker to imamo malo v Sloveniji. Veste, uh-huh. Če v Sloveniji nekomu nekak pokažeš, da je bil pred 70 leti na napačni strani, si že opravičen, da ni treba njega slišati, razumeti ali pa se vživeti njegovo vlogo. Ja. Vse isto na drugi strani. Ne? Recimo, mi je bilo zanimivo, ne? So bila v začetku junija za Saro na eni konferenci v tujini in je bilo čez 1000 terapevtov. In jaz nisem vedel, da so tam, mislim, vedel, nisem o tem razmišljal. Ne? Med tistimi 1000 terapevti je bilo tudi, so bile tudi arabske terapevtke in so bile tudi izraelske terapevtke. Ne? In potem so neke teme malo nekak nehotene, kdo je malo nerodno izpostavil. Ne? In je pa tako malo v tem smislu in so se počutili izraelske terapevtke izjemno napadene in so tam pač šle prav ven z dvorane. Mm-hmm. In se rekel, kaj zdaj, kaj, a jaz kot terapevt, kaj zdaj se jaz moram odločiti, kdo ima prav, a imajo Palestinci prav ali Izraelci? Mm-hmm. A lahko sem jaz tukaj pri teh ljudeh? A lahko jaz slišim, ker jaz te ljudi, stisko teh ljudi eno ali pa drugo, tudi če je zdaj se pa morda geopolitično, ne vem kaj, vojaško ali tako, ampak a lahko jaz njihovo stisko? Če jaz ne morem njihove stiske slišati, potem mene, moja, ne vem, ali se, pa ni gre za svetovni nazor, ampak pomeni, jaz tega človeka ne slišim. Mm. Veš, prvo je, da jaz tebe slišim. Jaz sem pol te ljudi videl zvečer v hotelu, to so res bili pretreseni, pa ne bom zdaj, in kaj hočem reči, dosti krat stvar ni tako preprosta, eden je žrtev, drug napadalec v partnerskem odnosu, ali morda tudi na neki, če hočeš, vse slovenski ravni. Mm-hmm. A lahko mi slišimo, kak si ti dal skozi vojno, kak si ti dal, a lahko slišimo, kak si ti v partnerstvu, kak ti je težko tebi, kak je tebi, ko je problem. Nisi zdaj ti tisto, aha, ok, zdaj smo nekoga pripeljali, zdaj se upravičujem, zdaj kaj ful skačem, ne? Ampak na terapiji se bom vrnil, pač partnerski odnos. Ni zdaj tukaj, ok, zdaj bom jaz pomagal enemu zakoncu dokazati, da je ta krivec, ta je pa žrtev. Ne? Mm-hmm. Večina konfliktov je tako, da se to malo, včasih je eden malo bolj rabel, pa je drug malo bolj žrtev, drugič mm-hmm. je tako. Ne? Mm-hmm. In a lahko vidva drug drugega slišita. Ne? In predvsem tako, tudi, jaz se hecam, tudi če za napačen nogometni klub navijaš. Hmm. Mislim, tega sprejemanja se mi zdi, da tega jaz v Sloveniji pogrešam. Ja, ne? Ja. Tako, zato se jaz včasih hecam zdaj po nogometno. Ne? Najboljši pogled na igrišče imaš iz sredine tribune. In zato se mi zdi, da je dosti krat sredina dosti varna pozicija. Da lahko vidiš eno stran, da lahko vidiš drug. Pa ne zdaj to, da ti vse moraš glihati, ampak jaz se dosti krat sprašam, prej sem morda toliko nisem o tem, a jaz res razumem tebe? Veš, kaj jaz lahko rečem, ne, jaz sej vem, kaj hočeš reči, sej bom še zaključil tvoj stavek, pa skočil besedo, pa sej vem približno. Drago, a res ti vse veš? Ne veš vsega. Tudi ne veš, kaj so na drugi Sveti strani držav. Za svojo ženo, ne. Kaj? Provociram. Tudi za svojo ženo. Tistega še najmanj vemo. Ja. Ne, ampak, mislimo, da vemo in potem kar vnaprej, ja, presojamo. Ja, obsojamo. Ja. Tako, pa veš, kako je, ko že nekdo pride do tebe, pa že vse ve o tebi. Mm-hmm. Te lahko se človek včasih počuti malo otesnjenega. Mm-hmm. Tako, ne. Pa predvsem tako je, veš, če ti vse veš o človeku, koliko se pol greš zanimati za tega človeka in ga poslušati? Malo manj, ne? Ja. Veš, nam je pa fajn, mislim, dosti krat nam je fajn, če se nekdo zanima za nas, pa hkrati še zelo, zelo spoštljivo z vsemi temi informacijami. Ravno, pa ja. Tega je res manj, tukaj se mi zdi, da je prav te
čustvene odnosne zrelosti, pač, ki jo pa pridobivamo. No? To se mi pa tudi zdi, da se dogaja. Da imaš tudi nek osnovn občutek, ja, men se moj svet ne bo podrl, če bom slišal kaj novega. A ne? Tukaj gre tudi za neko ljubosumno čuvanje družinskih zgodb in dediščin, s čimer se varujemo pred tem, da bi jih odprli pa pogledali, kaj je zares noter v njih. A ne? In da bi recimo se soočili z bolečino, ki pa tam skozi prihaja. Ne? Tako nekako je pol znotraj teh dveh klubov. No? Se mi zdi, je to navijaško vzdušje v eno ali pa v drugo smer. In to res tudi vidim prav pri nas, tudi na naši strani. A ne? Se pravi, bog ne daj, da bi objektivno znali pogledati stvari, ker pa se bo videl, da čisto vse, pa tudi ni bilo čisto kaj iz naše strani, tam je bilo pa vse narobe. Ne? Recimo pri drugih. Poskusil bi zdaj proti koncu vseeno mečken zapelati, vem, da se ti na področju, svojem strokovnem področju ukvarjaš tudi z vlogo, ki jo ima, recimo, kakšen je odnos med psihologijo in religijo, ne? Kakšen je odnos med vero in temi stvarmi, o katerih sva zdaj obširno govorila. No? Ker se mi zdi, da pač tudi vera je veliko krat žal dojeta samo ali v vlogi tistega, kar vse požegna, kar je na naši strani in smo zato mi tisti ta pravi. Ne? Ali obratno, v resnici tudi na drugi strani je pač dojeta kot vir vsega zlega in se proti njej ščuva in zato, ker je pač. Ne? Tako nekako ne vstopimo pa v odnosni vidik vere, ki se mi zdi pa, da je, ne, se pravi, tega čisto osebnega odnosa z Bogom, zelo klišejsko rečeno, ampak ne vstopimo v to in ne eni, ne drugi in zgrešimo bistvo, če me naprašaš. Sej, v krščanstvu je izjem, je predpostavlja odnos s Kristusom. Odnos. A ne, zdaj, za odnos je... Kako praktično to misliš, a veš, kako to zgleda, kaj je to? Preprosto, reč, ne? Prvo, da ti ni nič jasno, mislim, nič jasno, je, kako bo na pikniku, glej, tja prideš in bodi odprt. Tako. Pa tudi še kaj druge poslušaj. Ja, mislim, da so mati... Ne vem, ti je to morda tukaj celo na podcastu povedal nekdo, a ne, kako je mati Terezija molila, oziroma, slišal sem dobro misel, ne, yeah. So mati Terezija vprašali, kako pa vi molite, ne, yeah. Ja, pač grem pred Jezusa, pa sem tiho. Ja, in kaj vam za Jezus ali Bog spregovori? Ja, on je tudi tiho. Yeah. A veš, odnos s Kristusom, bodi odprt, čist odprt, tako, kognitivno, emocionalno, če hočeš, telesno, ne? Ja, imaš ene oblike, ker je pa fajn, ker nas te oblike podpirajo lahko pri tem. Imaš bogoslužje, imaš branje svetega pisma, imaš, ne vem, razmišljanje, molitev, a ne? In tukaj bodi odprt, veš, potem pa spridajo, ne, nekdo bo temu rekel, izliv svetega duha, navdih svetega duha, pa bo nekdo rekel, ma, jaz pa grem zjutraj na en hrib, pa rožni venc mol. Pa do zdaj še nisem, ampak mi je dobro. Ali pa recimo gre nekdo 10 dni peš hodi, pa to ima neko svojo, ne vem, prosilno ali zadostilno ali, ne vem, se neko, ali pa pokoro ali ne vem, karkoli. In jaz rečem, ej, bodi odprt za vse te navdihe, ja, inspiracije. Ja. Hkrati imaš, veš, skupnosti omogoča, da ti preveč tukaj ne zaideš v neko nefunkcionalno, nezdravo stvar in to odprtost. In zdaj jaz bi rekel, tako fajn je, da mi ljudem damo malo v te, da smo malo bolj odprti, da lahko v cerkvi, ne, zdaj, če mladi nekaj hočejo, ja, sej pameten župnik bo rekel, ok, dajte, če bi pa šlo nekje čist izven meja. Totalno. Tam pa malo, drugače pa samo ne bremzati iniciative. Ne? Tudi tako je, a je zdaj v redu, če mi dva, zmišljujem se, ženo ob 6 zjutraj pleše v kuhinji,
je po moje, da v zapor ne bo sašla zaradi tega. Mislim, zdaj, zmišljujem se, okay, ne, da ne bi se zdaj tle preveč popredalčkano. To. Druga stvar je, koliko zdaj omenjaš psihologija, teologija ali pa tako. Glej, milost deluje po naravi. Se pravi, da je nekaj govoril o milosti, nekaj po naravi. Oboje pomembno. In ko se zgodi, da milost vstopa, trka na naša vrata, ampak naš človeški del, naš del narave, pa lahko brinza, da bi ta milost se razbohotila. A ne? In zato je ni čist neumestno, kak pa mi zdaj s temi človeškimi potezami ravnamo. Ne? In zato se mi zdi, ne, jaz dosti tako rečem, ok, psihologija ne odrešuje, lahko pa pomaga milosti odpirati vrata. Ja. Zato mi je nekaj včasih je tako malo, bilo včasih malo averzije, malo nasprotovanja, kaj zdaj se psihologizira teologijo. Ne? Ja, ja. V bistvu psihologija, ne, jaz sem, smo imeli na Hrvaškem, ja letos, v Trakoščano smo imeli eno konferenco teološke fakultete iz Bosne, Hrvaške, Slovenije. In se rekel, včasih smo rekli, filozofija je dekla teologije, ne, pomaga, ne. Pa sem jaz tako malo izzival, sem rekel, pa zdaj bi lahko tudi rekli, da je psihologija neka pomočnica. Pa ne, ne, to so soradnice. Tako. Aha, ne, okay. Pa so malo tako pravi, in so tudi Hrvati izjemno odprti za to, res človeka razumeti. Ne, ja, se tudi naši misionari, ko pridejo, ali pa so prihajali, ne, oni niso tam takoj začeli z nekimi zgolj evangelizacijo, ampak začeli zelo takimi človeškimi stvarmi, s hrano, s prejetostjo, pa šele potem, a ne, recimo, oznanilo. O Bogu, ki sprejema. Ne? Tako da je ta del izjemno pomemben, kje, veš, da mi, prvič, nevarnost je, da psihologijo postaviš na raven nekega odrešiteljice. Ja, to je, to je kriva vera. Ja. Kriva. Potem je drugi ekstrem, je, da čeprav smo bili po božji podobi, kar verjamemo, narejeni tudi z nekimi človeškimi momenti, če hočete tudi z nekimi strastmi, da to vse odrežemo in da to doživljamo telo kot nekaj najbolj grešnega. Ne? Po drugi strani se je pa tudi Kristus v telesu in celo verjamemo v utelešenje, ne, da se zveličamo, da se naša telesa in tako. In, ampak včasih je pa zdaj, kako pa zdaj naj s temi telesi ravnamo, pa vsemi temi nekimi vzgibi. Ne. Ja, s čustvi konkretno. Recimo, ali pa recimo jaz tako, a veste, da znormaliziramo, okej, okay, joj, jaz sem pa zaklela, a ja, okej, okay. A ja, hočete reči, da ste vi človek. Ja, je fajn, da ne kovnemo preveč ali pa tako, ampak bila ste jezna, ne? Ja, on je pa pogledal še za eno drugo. Jaz tako se neko itak, se neko se ne gre za to, da spodbujemo varanje, ampak verjetno bo on, morda celo ona, ne? Ampak bo še verjetno opazil, kdaj neko lepo božje bitje. Ne? Zaradi tega ga še ne bomo terorizirali, problem je pa, če bo potem tem vzgibom še naprej sledil, zvedenje. In da a si dovolimo biti normalni, ker zdaj, če si normalen, oziroma če si pobožen, ne smeš biti jezen, a ne? Ne smeš, ne vem, nikogar opaziti. A ne? Ok, ampak ti si se odločil, ti si zavezan eni svoje odločitvi. A ne? Ja, ti čutiš jezo. Ampak rečeš, bomo to malo na drugačen način probali zregulirati, nikakor ne potlačiti in tudi ne zbruhati ven. Ja. Tako, kako bi rekli, a smo lahko normalni? A smo lahko prizemljeni? Ker če nismo prizemljeni, bomo ne užitni. Ja. In bodo ljudi šli stran. Ne? In to se veliko kaj dogaja. Ja, to je tisto, to je tisti, tako kot praviš, strah pred določenimi človeškimi elementi v nas, ne? Kot da je Bog premajhen, da bi se s temi soočil. Ne? In kot da si mi to ne znamo, mislim, a veš, ko porežeš jezo, porežeš tudi veselje, ne? Ko porežeš, oziroma te... Ko porežeš jezo, porežeš pri moških strast, iniciativo, ne, strast, ne? Vse to. Ja, ja. Veš, moški brez iniciative, ne, pravijo, kakšen je živ Italijan.
Ja, ja. Kakšen je mrtev Italijan. A ne? In je tako, tak da je inicijativa je pa izjemno pomembna stvar. Ne? A si jaz upam, ja. A ne? Sej, to je tako evropsko prvenstvo. Ne? A si upam iti penal streljati. Ja. A veš, veš, kakšen pritisk je to? Mm. Ker če zgrešiš, ja. Si lahko, ne vem, loser, mm. Če pa zadaneš, si pa heroj. In je, jaz bi fajn, da si upamo, tudi če kaj kiksnemo. Ja. Pač upraviči se, popravi in tako. Ja, in tudi recimo pač razumeti, da nas Bog vendarle v sprejema na poti. Ne? Mislim, mm-hmm. da smo na poti kot učenci. No? To se mi zdi. In spet, da kot učenci nismo... učenci, zdaj pri nas je taka šolska ne. Beseda, ne? Veš, kjer se bojiš, da boš kregan ali pa da boš cvek dobil. Razumem, ne? Ampak jaz slišim, ampak učenski je odprt. V procesu pa ki je odprt. Ja, ja, učenski je, ki se je pripravljen še kaj naučiti, pa sliši. Ja. Tako, veš, dokler jaz imam občutek, da se v tebe ne moram nič več naučiti, mm. ne? Dokler jaz imam občutek, da od para, s katerim se srečam, jaz ne morem nobenega, ne vem, se nikaj naučiti, mm. dobiti enega navdiha, ne? Mislim, ko prideš do enkrat do te, takrat veš, da si ali človeško, ali terapevtsko nazadoval, ali zakrnev, ali pa, mm-hmm. ne bom rekel, ravno umrl. Ne? Tako. No, ampak problem je tudi znotraj para, ne? Ja, ko, ja, ko imamo ja, ta ja. Občutek, veš, ja. Jaz pa od tebe se ne morem več nič naučiti, ali pa mi dva pa ne moreva več rasti. Ne? Tako da tukaj, hvala Bogu, smo tako narejeni, da se ta končna točka zgodi šele tam česne. Ja, ja, pa to so zelo take, ki bi rekel, lahko interpretacije, ne bom rekel ravno napačne, ampak zelo morda neobjektivne. Ne? Ja. Verjam, tukaj praviš, jaz se po tebe, ne, ko nekdo reče, jaz se po tebe ne morem nič več naučiti. Ja, s tem zapreš tako, sebe, ja, in, sebe zapreš in drugega. In zato je tako, pa sem spet vrnil nazaj k zakonski skupini, ne? Uh-huh. A ne, kakšna gospa reče, zakaj meni zakonska skupina fajn? Veš, da jaz tam kaj slišim od svojega moža, ker doma ne pove, ne? A veš, in je tako, včasih jaz bi morda na to dilemo odgovoril, morda ne, da se ne moro, ja, morda res, da ni tako stanje, da bi se lahko kaj od njega naučila, ampak ker je toliko strahu in pol je zaprtosti. In jaz bi rekel, ne, ne, vidva se lahko učite drug od drugega, ker se počutite varna. Ne? Mm-hmm. To je isto, čist po šolsko. Če si ti v šoli prestrašen, mm-hmm. tebi možgani zablokirajo. In si ti v nekem survival modu, preživetveni strategiji, in takrat pač vsejo svojo energijo greš v tom, kako to paniko preživeti. Čeprav bo nekdo rekel od zunaj, pa se tam ni bilo objektivno nobenega strahu za paniko. Ja, za nas zunanje gledalce ne. Nekdo, nek učenec, učenka je pa lahko bila v paniki in je tam potem bila veliko manj sposobna, sposoben nekaj pokazati, kot pa, če, recimo, ko se je ta fant doma učil, ko je bilo morda sproščeno. Ne. Zato se mi zdi, tudi v partnerskem odnosu, prvo odstranjujemo strah, mm-hmm. paniko, ogroženost. Šele, ko je varno, šele, ko ljudje, recimo, zdaj mene doživljajo kot varnega, ali pa da vejo, da bom jaz zaščitil moža pred ženo, ženo pred možem, mm. šele takrat mi sploh lahko začnemo neke operacije. Ne mi še tu. Samo trenutek, ne, ful dobra prispodobo sem enkrat slišal. Enkrat nam je en terapeut, en belgij pripodoval, zapomniti si nekaj, kaj je v terapiji in tako je v bolnici. Kaj je v bolnici najprej? Anestezija, mm-hmm. pa pol operacija ali prva operacija pa pol anestezija, ne? In kaj je zdaj to v partnerski odnos? Ali pa v starševski odnos? Kaj je anestezija? Ja, pomiritev. Ja, ok. Prvo bolečino pomire, pa potem operiraj. Daj mi malo, se pravi, vidva delati, ali pa ti delaš samo s pari, ali tudi individualne terapije? Delam tudi individualno, ampak pretežno s paro. Ampak tudi delam individualne. Kaj je boljš, pa za kdaj, recimo? Ja, jaz bom zdaj tako rekel, meni je najljubše delati s pari. Mhm. Pa morda bi rekel, zdaj, po moje sem boljši partnerski zakonski terapeut kot pa individualni terapeut. Okay, tako bom rekel, ne. To
Seveda ima svoj čar individualna terapija. Mislim, seveda, zdaj, tako bom rekel, ne, če je nekdo, bi želel sam iti na terapijo, ja, ok. Ne. Mm. Seveda, če so pa neke stvari odnosne, je pa fajn, da sta oba. Jaz sem veliko krat so te odnosne stvari samo odmel, ne, globin, ki so v tebi samemu in če recimo jaz prepoznam, da so v meni neke resne pač bolečine, rane, travme, ki bi jih želel individualno razdelati, ker vidim, da vplivajo na moj odnos. Se strinjam, zelo strinjam, ampak jaz bi pa dodal vprašanje, kako pa je za enega moža, če bi šel, ali pa za eno žensko, ne, če bi šla na terapijo, če bi šel na terapijo, zraven tebe, pa lahko v tišini sedi tvoj sozakonec, hkrati po eni strani je edukacijsko, ima uvid v vse te stvari, da te lahko še bolj sliši, razume. Okay. Hkrati je lahko suport, da si morda ta klient še upa globlje iti. Tako da je, dosti krat je, zakaj je fajn morda partnersko, zato ker se lahko proces nadaljuje tudi doma. Ona dva imata neko urodje, ona dva sta ene teme odprla tam, oziroma ona je bila zraven, on je bil zraven, ko je ona ali on odpiral te stvari. Okay. Je pa problem, in to je dosti krat, če bo zdaj nekdo rekel, fajn bi bilo, če bi bila ona ali pa on support, podpora. Ja. Pa je prej pa obratno. Ne. Kako? Oziroma niti ne upa človek se toliko odpreti, zato ker ne gleda toliko, itak je že prvič. Človek mora se razkriti sam pred sabo. Mogoče v teh stvarih še nikoli ni govoril ali govorila. Potem je že tako, joj, kaj bo zdaj terapeut rekel. Potem ugotovijo, pa dobro, si ta človek je študiran, pa on je to je službo njegova, se on mora že tako se lepo obnašati. Po službeni dolžnosti, tako pravilno spremljati. A kolikokrat pa je tako pogled, ups, kaj pa, če me boš ti spoznala, spoznal teh stvari, boš rekla, o Jezus, kom sem se jaz poročila, poročil. A ne? Zato je tako in tam, zato je, če se počuti mož ob ženi zelo v temeljnih stvarih, ful, tak slišanega, sprejetega ali pa ona sprejeto, slišano, veš, pa se ogromno stvari, ki so lahko take zelo težke, se to lahko veliko stvari doma pomirja, ne. Jaz študentom rad o teh raziskavah govorim, ko se mi zdi, to so take najlažje, jih sprejmemo, ko so nekako preverjeno. Ne? In če dva uspeta samo artikulirati, ubesediti svoja doživljanja, ne rešiti, ubesediti, kaj je zdaj doživljanje. In potem jih dajo magnetno resonanco, a ne, slikati možgane, ne? Vidijo, da ubesedovanje doživljanja že pomirja. Se pravi, to že spreminja našo biologijo. Če pa mi še počasi govorimo, pa je to še bolj učinkovito. Ker če se počasi govori, človek ima možnost kontrole, čas ima za sprocesirati, manje ogroženosti. Ja. A ne? Dragi otrok, sedaj te bomo pa počasi malo pokregali. Pa mirno te bomo pokregali. Zdaj se malo hecamo, ne? Ni take groze, kot če juriš naredimo, ne? Tako, ampak zdaj bi, tako bom rekel, zdaj, če nekdo gre sam. Ja. In potem te stvari doma, morda dozirano, počasi deli še svojo ženo, svojim možem. Super, super, jaz tukaj, glej, mi govorimo samo o dveh dobrih možnosti, pa ne govorim zaradi tega, ker sem terapeut. Problem pa je... Če eden odbrzi. Ja, pa ne, pa če ne bi nič tega delil, ne, tako. Ali pa recimo jaz rečem, pa gospa, pripeljte še vašega moža, ne. Aha, se pravi, možno pa je k tebi priti na začetku sam, pa veliko, potem kasneje skupaj in tako. Veliko je tega, da pride žena v izvidnico, reče mož, varno je, pridi. Aha, okay, časih pa tudi moški to naredi, ne. Fajn. Ja.
Jaz sem imel pač osebno izkušnjo sam, se šel sam, pa pač tudi z ženo bi še kdaj šla. No. Tako čisto se mi zdi, kakšne stvari pravijo, ki se ciklejo, pa ne vidiš izhoda, da jih malo predelaš. Ja, ja. Ampak tako, ful se mi zdi pomembno, da res to stigmo damo proč iz tega, da je pol pa nekaj, a veš, časih so rekli, ta je zmešan, če je šel na terapijo, ne? A veš, da se ta stigma med ljudmi zmanjša, da se reče, glej, tole je nekaj, kar ti lahko samo pomaga, kar ti lahko pač odpre pot navznotr doživljanje samega sebe, svojega sozakonca, a veš, tako pač. Ok, ja, zdaj bom tako bom rekel. Hodimo Slovenci na kolonoskopijo, hodimo, ne vem kaj so take morda, kurologo ali pa ginekologo, itak. Ampak kaj, a gre zdaj človek, ko ne vem, nekdo gre na kolonoskopijo, a gre to zdaj vsem povedati? Ja. Mislim, pa mogoče je še tam manj stigma, ne? Ampak kaj hočem reči je, ljudje na terapijo hodijo, ampak ne bodo pa šli vsem razbobnat. Tako, jaz bi celo rekel, bi skoraj da rekel, da... Koliko procentov ljudi se ti zdi? Pa jaz mislim, da ogromno ljudi hodi. Ogromno ljudi, glej, mi imamo v Sloveniji veliko, glej, veliko imamo zakonskih skupin, kar bi tako. Mi imamo veliko skupin anonimnih alkoholikov, klubov za zdravljene alkoholike. Potem imamo veliko samopomočnih skupin, zdaj je tudi že velik terapevtov, ampak to pa je malo posledica čisto sociološko, po moje, pa zdaj nisem jaz sociolog, ampak Slovenija je mala skupnost. Mi nismo milijonsko mesto, kjer se hitro zgubiš kot anonimen človek. In je potem iz tega naslova, ejš, ko gre za ena osebne stvari, bi včasih itak, da ne bo človek šel takoj vse razglabljati, mislim, razglašati. Tako, razglašati, tako da po ženski liniji to gre morda prej kot po moški. Potem je še pa ena stvar je pa, če je kdaj, mislim, in to dosti krat je, recimo, če je ena tema povezana s sramom, ne? Ja. Recimo, dosti krat so zasvojenosti ali pa neke stvari, ki se jih človek pri sebi sramuje ali pa tako. Pri sramo je pa tako, da človek takrat ne odpira bolj vrat, ampak jih bolj zapira. Ne? In je to čist iz tega naslova. Ne? In zdaj pa, če, če se ta spet okno tolerance glede sramu, ne? V smislu, takle imamo. Ne? Recimo, nekoga je sram, ok, zdaj tako rečemo, če je nekoga sram, da ne vem, kako se dva v javnosti pogovarjata, kako otroci v šoli funkcionirajo, ne vem, področja spolnosti, ali pa kakšno plačo ima nekdo, ali pa recimo, ne vem, včasih bi človek rekel, zakaj bi nekoga bilo sram, če pač malo preveč stav špila, ne? Aha. Pač ima odnare, zakaj bi ga bilo sram? Ja, on, on se tle, on tle čuti, da nima kontrole in tam, ko nekdo ima neko ne kontrolo, ne obvladuje, tam se počuti malo neustreznega, malo neprimernega in tam mu je malo nerodno. Ne? Ja. Zdaj pa, stotim ljudem je lahko iz stotih različnih razlogov nerodno. In pol, ko je človeku nerodno, se bo se logično malo zaprl. Kar je po svoje razumljivo. Zdaj pa, fajn pa je, da človek tako za milimeter pa po milimeter malo pa odpira se. To je zdaj tista varnostna mreža, pa da enostavno težko ljudje do tebe pridejo, če ti si popolnoma zaprta monada. Ne? A viš, tako da prispodoba s kaminom ne gori, če je čist zaprt, če je zrak čist zaprt, pa malo težje bo pa gorelo, če je vse, če na, piha, vse, če je piha, vse na prepiho. Ja, če je vse na prepiho. Ne, tako. Ok. Pomembno mi je, da gori. V tem smislu, ne, še Jezus pravi, ne, prinesel sem ogen na zemljo in kako si želim, da bi se razplamtel, ne, v tem smislu, ne. Se pravi, ta vendarle ogen strasti, rasti, razvoja, ne, tudi tega medsebojnega, odnosnega, ne, tako poletje se mi zdi eno tako fajn obdobje, ki je lahko pač eno tako priložnost za malo to samo raziskovanje pa za odnos, za graditi odnosno, če ga preveč ne
zalijemo tega ognja, ne, a veš, kar se nam rado zgodi, a veš. Ko gremo nekam, pa se toliko zalijemo, da ne čutimo ničesar, ne, ker to bi bilo pa res preveč nevarno, ne. Tako da tukaj se mi zdi, da imamo, všeč mi je tvoj optimizem, ki ga čutim iz tega pač dela, ki ga pač upravljaš in ki ga z strastjo očitno upravljaš in imaš a veš, veliko pač po mojem enih teh ena na ena ali pa ena na dva izkušenj, no, in tako. Meni se zdi, da je vse en še veliko tega opogumljenja potrebnega, no. Za to, da gremo na pot, ne, kot pari, kot skupnost, kot narod, kakorkoli, no. Ne, všeč mi je ta prispodoba z ognjem, ne, pa to, kar si Kristus, kar omenjaš svetopismo Jezusa, in jaz tle slišim ogen, slišim nekaj živega, dinamičnega, je pa res, da je ta dinamična živo za nekoga lahko nevarno in ogen je lahko tudi nevaren. Ogen je... In veš, eno je iniciativnost, prvotne psihoanalize je iniciativnost bila izjemno pomembna. Okay. Moški, ki ima iniciativo. Ne? Tako in se mi zdi potentnost. Upam si nekaj narediti, ne? Da nisem brez jajca. Ne? Tako, da si upam ta neka preudarnost. Ne? Tako, tega krati, si tudi naše dame želijo, čeprav jih je včasih tega strah. Tako da si upamo, da nismo v krču, če bi rekli na drugi strani. Je pa res, da si tukaj lahko kaj narobe naredimo. Je pa vedno to, kar pomeniš nek optimizem. To pa je morda prednost. Ej. A veš, ne vem, jaz nikoli nisem po dvomu, da bo na koncu vse v redu. Tako. In... tako sej na nek znanstveni način tega jaz ne morem potrditi, ne? Pa če to je stvar vere, ampak pa tudi všeč so mi zdaj ti tudi znanstveni pristopi, ki govorijo, da je morda v naravi niti ni vedno bilo, ali pa ne, evolucija pa tako, da ni bilo vedno samo boj, da je zmagal močnejši, ampak da je zmagal tisti, ki je bolj sodeloval, pa tisti, ki je bil bolj negovan. Tako da... Zato se mi zdi, veš, ko se pa mi sodelujemo, povezujemo, vse pa pomirjamo. Ne? In tako in pol, če ti veš, da si del ene povezanosti, potem je tudi, ko je zelo težko, še vedno je lahko znosno. Tako. In meni je zelo blizu ta moment, pač, da milo deluje po naravi, ali pa recimo božje delovanje se po človeškem delovanju lahko tudi pozna in v tem smislu, ne, in prav vsak človek, ki je dober do mene, ne, jaz rečem, kako lahko bi jaz zdaj trdil, da preko tega človeka ni prišlo malo še tega božjega dotika, kot tam v Sikstinski kapeli, ali pa majčkano tega delovanja svetega duha. Po drugi strani pa pol moje samo izpraševanje, koliko sem pa jaz, morda neko cel dobrega duha ali pa kaj bolj popacanega. Kaj dajem naprej, ne? Tudi svoje ženje. Ne? Tako, in to se mi zdi zakrament zakona. Koliko si ti prosojen za to nevidno milost, vidno znamenje, nevidno milost, koliko si ti zdaj prosojen za to delovanje milosti, ki bi ga lahko moja žena preko mene dobila, ne? Ja, in preko vaju dveh vaj na skupnost, na katero vplivata, ker to pa pravimo pri družini življenju, ne, da pač ta mož in žena, ne, skupaj kot zakramentalna, tu je zavezna, to ni pogodbena enota, sta najmočnejši od vse božje ljubezni v tem svetu, ne, se pravi vidno znamenje tega nevidnega. Ja. To. O tem je dobro. In k temu je nekako kot ena vizija, no, fajn stremet. A veš, tako ne, da bomo popolni na tem svetu, ker ne bomo, ne. Ampak če bova mi dva v neki temeljni povezanosti, bova dajala to dobro podobo navzven. Se zelo, zelo strinjam. Je samo, čim bolj moramo to stvar po kmečko povedati, ker se mi zdi, da se včasih smo tako fajn zveni, pa kaj zdaj to točno pomeni, ne? No, to je pa del poti, ne, da odkrivaš, kaj to pomeni. Ja, ja. Okay. Super, drago. Hvala ti. Ja, hvala tebi.